Mednarodni grafični likovni center ima že kar zgodovino sodelovanja na področju evropskih kulturnih projektov. Mislim, da prvega, da smo se lotili že tam pred letom 2005. Zadnjih 10 let smo pa res kar precej aktivni in dejavni. Se včasih zgodi, da imamo tudi po 3 projekte hkrati. S projektom The Perennial Biennial smo v bistvu poskušali nagovoriti bienalsko publiko, tudi bienale kot producente sodobne umetnosti, predvsem s podpornimi vsebinami. Bil je namenjen povezovanju 5 bienalov in se je ukvarjal zlasti z posredovanjem znanja med bienalskim osebjem, vodji, mediatorji. To se pravi, ne samo to, da se ti seznanjaš z umetnostjo, kaj pomeni, kaj dela, ampak tudi to, kako nagovarjati publiko, kako jo povezovati, kako kreirati skupnosti znotraj bienalov. Od tega partnerstva ohranjamo seveda stike z vsemi partnerji, tako da aktivno sodelujemo pravno pri tem razvoju novih smernic za bienale. Vsaka javna institucija, in še posebej to velja za institucije na področju kulture in umetnosti, mora sodelovati v izgrajevanju teh družbenih procesov, ki so pozitivni, ki so usmerjeni v humanost, ki so usmerjeni v sočloveka, ki so usmerjeni v podporo in razvoj umetnosti v najboljšem pomenu besede. V okviru programa Culture Moves Europe smo se prijavili na razpis za gostitelje rezidentov. Dobili smo podporo za 2 rezidenta. Ukvarjali se bosta pa z zgodovino grafičnega bienala v Ljubljani, bolj kot raziskovalki. S tem smo pa mogoče zaobjeli še to, da smo tudi raziskovalna inštitucija. Sama sem delovala na enem zelo specifičnem evropskem projektu, ki je naslavljal ranljive skupine. Umetnike, begunce, migrante oziroma umetnike, ki imajo to občutje razseljenosti. Kako vzpostaviti studio kot pribežališče, model studia Sanctuarium. Projekt se je imenoval In From The Margins, je povezal 6 držav, 6 grafičnih centrov in 30 umetnikov. Mene izredno veseli, da smo ostali tudi po zaključku projekta v dobrih stikih, nameravamo pa s temi partnerskimi ateljeji nadaljevati sodelovanje tudi v prihodnjih letih. Trenutno pa izvajamo projekt Sustainability is in the air, trajnost je v zraku. Švicarija kot ustvarjalni in rezidenčni center je zelo pomembno, da se mednarodno povezujemo. Vse se je začelo pa najprej z bilateralnim sodelovanjem med Švicarijo in Meat Factory iz Prage. Hkrati se je potem pojavil razpis v Creative Europe, kjer smo pa pridobili še 2 nova partnerja. Mi se ukvarjamo z 8 umetniki. Vsebinsko smo si kar zadali natančen cilj, da želimo biti trajnostni, zeleni. Nenazadnje tudi Švicarija sredi Tivolskega parka in nam to omogoča, na nek način je to naše poslanstvo. Tako da umetniki, ki so predlagali svoje projekte in bili potem tudi izbrani preko javnih razpisov, razvijajo stvari, ki so neinvazivne do naravnega okolja, ki nastajajo skupaj z skupnostjo, ki v bistvu razvijajo ali pa delajo z materiali, ki so organskega izvora. Recimo lani je bila pri nas Lenka Kubelova iz Češke. Ona je v bistvu v okolici Tivolskega parka iskala zemljo in iz tega delala pigmente. Zelo se mi zdi pomembno pri vseh teh projektih, da nagovorimo in vključujemo lokalno okolje. Se pravi, najprej naše sosede, meščane, potem pa tudi naprej, da vključujemo šolarje, tudi druge ranljive skupine, kajti vse te vrednote se ne tkejo skozi samo delo umetnikov, ampak tudi skozi ta medsebojna razmerja.